Minute za kmetijstvo in podeželje. Dobro jutro, spoštovane poslušalke in poslušalci. Ste vedeli, da je letošnje leto tudi leto zdravja rastlin? No, prav pri tem se bomo ustavili v današnjih minutah za kmetijstvo in podeželje. Naša gostja pa je magistrica Iris Škrbot, svetovalka specialistka z Kmetijsko-gozdarskega zavoda Celje. Lep dober dan. Lep dober dan tudi vam. Preventiva, verjetno tako kot pri zdravju ljudi, je tista zelo pomembna, kaj ne? Tako, sigurno je preventiva pri tem zelo pomembna, tudi pred tem, da zagotavljamo zdravje rastlin. In v bistvu se stroka tudi že zadnja leta, pa tudi mnogi pridelovalci, vedno bolj zavedamo vsi skupaj, pa vedno bolj opozarjamo na to, da je poleg preventivnih ukrepov, ki jih poznamo v varstvu rastlin, od tega, da imamo čim širše kolobarje, da strokovno utemeljeno gnojimo, pazimo, kje zbiramo lokacije, kdaj bomo in kako bomo kaj posejali, posadili, da tukaj zraven kombiniramo tudi metode varstva rastlin z nizkim tveganjem, ne, sliši se zelo zapleteno, seveda so te metode v uporabi prej, predn bomo uporabili kemijo kot tako, kot smo jo v preteklosti poznali. V te metode varstva rastlin z nizkim tveganjem pa je skritih cel kup ukrepov, s katerimi lahko obvladujemo škodljive organizme, od tega mehanskega ali pa fizikalnega zatiranja plevela do mehanskega fizikalnega odstranjevanja napadenih ali okuženih delov rastlin ali celih rastlin ali pa škodljivcev, do tega, da bomo uporabljali tista fitofarmacevtska sredstva ali pa če rečemo sredstva za varstvo rastlin, ki so izdelana na podlagi mikroorganizmov, različnih rastlinskih izvlečkov, pa feromonov, pa snovi z nizkim tveganjem. Tu sem spadajo tudi koristni organizmi za biotično varstvo, uporaba osnovnih snovi, pa potem seveda tudi tistih pripravkov, ki so dovoljeni za uporabo v ekološkem kmetovanju. Uh-huh. Magistrica Iris Škrbot, morda, ker nimava časa za vse, morda bo v kakšni od kmetijskih oddaj malce širše lahko povedala o tem, glede na to, da je letošnje leto, torej leto zdravja rastlin. Omenili ste osnovne snovi. Enkrat sem slišal tudi pivo, izvlečki iz njivske preslice, pa kopriv, in še marsikaj drugega sodi na to področje. Bi lahko še o tem kakšno besedo? Seveda. Osnovne snovi, s kim rečemo, da jih uporabljamo za varstvo rastlin, so snovi, ki so pravzaprav odobrene za druge namene in jih običajno ne uporabljamo za varstvo rastlin in se tudi zato ne dajejo promet kot fitofarmacevtska sredstva, vendar z njihovo uporabo tudi lahko koristimo rastlinam, bodi si, da jih neposredno uporabljamo ali pa v različnih pripravkih, ki so sestavljenih iz osnovnih snovi ali pa enostavnih razrečil. Za osnovne snovi se lahko štejejo snovi, ki izpolnjujejo tudi merila za živila in so te, ki se uporabljajo za varstvo rastlin, so tiste, ki niso problematične, ne povzročajo nekih motno-hormonskega ravnovesja, nevrotoksičnih ali pa imunotoksičnih učinkov nimajo. In v Sloveniji imamo v bistvu na takem seznamu teh osnovnih snovi, ki jih se uporabljajo lahko tudi za varstvo rastlin, trenutno 20 osnovnih snovi, med njimi je ta njivska preslica pa pivo, ki smo ga že omenila, potem je tudi hitosan hidroklorid, pa saharoza, kalcijev hidroksid, fruktoza, lecitin, lubje vrbe, natrijev hidrogen karbonat, diamonijev fosfat, sirot, kako jo tudi poznamo, sončnično olje, koprive, gorčična semena v prahu in čebulno olje. Te, kar smo jih zdaj naštela, so tudi osnovne snovi, ki so dovoljene za uporabo v ekološkem kmetovanju. Med osnovne snovi štejemo, pa lahko prištejevamo tudi kis, ki pa je v ekološkem kmetovanju sicer dovoljeno ga uporabljati, vendar ne kot v smislu kot herbicida. Štiri osnovne snovi, kot so pa vodikov peroksid, oglje z glino, sol smukec, so pa tiste, ki so znane kot osnovne snovi, imamo tudi recepture, na kakšen način se uporabljajo, ampak za uporabo v ekološkem kmetovanju niso dovoljene. Zdaj verjetno, ko tole slišiš, se vprašaš, ja, kaj pa je to takega, ne, kaj je, saj so že to nekoč poznali. Sirot, ko verjetno še marsikdo, kdaj če drugega ne po vrtovih uporablja, v bistvu se sirotka uporablja razrečena za foliarno tretiranje, recimo za kakšne pepelaste plesni na kumarah, pa na bučkah in podobno. Verjetno je tudi, kdo se že doma lotil, pa je pripravljal kakšne izvlečke iz kopriv, recimo, ker je tako znana stara zadeva, ne. Koprive se kot take lahko uporabljajo, da se enostavno posušijo in
in se potem uporabljajo, pripravljajo kot izvlečki za škropljenje. Znano, mogoče malce manj znano je pa to, da jih uporabljamo tudi da jih, za prekrivanje tal, da jih posušene nadzemne dele kopriv zmešamo za stirko, pa jih na takšen način uporabimo in odvisno na kak način uporabljamo, pa na katerih kulturah, kjer tudi obstajajo recepture, koliko bomo pripravili izvlečka, na kak način in podobno, delujejo kot insekticidi, fungicidi pa akaricidi. Recimo med te osnovne snovi je tudi ena taka zanimiva, tudi za tiste, ki imajo manjše površine doma ali pa kakšno zelenjavo, rajš pridelujejo na okolju prijazen način sončnično olje, ker ga enostavno ga uporabljamo za škropljenje rastlin, pa lahko tudi zelo dobro obvladujemo recimo pepelasto ples na paradižniku. In še bi lahko teh receptur naštevali celo vrsto, ne? Pri nas objavljeno na spletnih straneh uprave za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin, ampak tudi pri uporabi teh osnovnih snovi velja eno pravilo, da nikoli ne pretiravajmo. Predlagam, magistrica Iris Škrbot, ker je to zanimivo področje, ki bo verjetno zanimalo mnoge naše poslušalke in poslušalce, da v prilike res malce več rečeva v nedeljski kmetijski oddaji, ko je več prostora. Morda zaključiva ta najin današnji pogovor, da so snovi, ki so na voljo, veliko krat pridejo prav v preventivi in da lahko tudi na ta način postopamo, kaj ne? Vsekakor. To je osnova tistega in mogoče zdaj v tem zimskem času, čeprav zima ni glih takšna, kot smo jo ponovadi navajeni, ne? Čas, da še malce pobrskamo po spletu, pa kako gradivo pogledamo, pa se v tem malce podučimo, zakaj ne bi v letošnjo leto, leto zdravja rastlin, stopili še tudi s kakimi drugimi ukrepi, pa malo o tem razmišljali. Z novim znanjem podkovani. Tako. Magistrica Iris Škrbot, hvala lepa, nasvidenje. Nasvidenje. Minute za kmetijstvo in podeželje.